Knjiga Zelenjavni vrt je bila v bistvu napisana zato, da bi ljudem prenesla svoje znanje. Vse iz mojega, bom rekla, zornega kota je bilo to, ker sem pač želela to, kar vem, ljudem prenesti iz teh člankov tudi v eno knjigo. In je pa dejansko napisana kot priročnik, se pravi, je res precej obširna, tudi ni tako za brat, ker je precej, bom rekla, veliko podatkov noter, mislim pa, da nje lahko najde za sebe vsak, ali tisti, ki začne z vrtom delati, ali tisti, ki že veliko ve o vrtu, pa jaz sem prepričana, da tudi ekološki, tisti, ki se želijo delati na ekološki način, seveda bodo pač odmislili tiste dele, ko govorijo, ne vemo, mineralni gnojili, ampak v bistvu je knjiga napisana tako, kaj moraš narediti, da ne boš potreboval sredstva za varstvo rastlin, oziroma kemičnih sredstva za varstvo rastlin, vsekakor tudi jaz vedno dajem poudarek na organskih gnojilih, ne proti mineralnim gnojilom, tako da mislim, da tudi vsak, ki bi želel delati ekološko, lahko najde v njej veliko dobrega, ker jaz namreč smatram to, da če narediš tiste temelje, temelji morajo biti vedno enaki, temelj je dobra zemlja, zdrava, živa zemlja, temelj je dobro, kvalitetno seme in dobre sadike, potem se lahko greš ekološkega, ker potem bodo rastline same sebe branile pred težavami. Če pa ti že teh temeljev, to, kar so v tej knjigi napisani, ne upoštevaš. In to je pri nas narobe, ker smo začeli mi pretiravati v vsem in smo zrušili v bistvu te temelje. Potem je pa zelo težko še na ekološki način kasneje karkoli reševati, ker res ekološki način pomeni reševanje z naravnimi pripravki oziroma v bistvu s pomočjo narave. Ne? In narava ima močne mehanizme, samo mi moramo upoštevati njene želje, ne pa svoje njene želje oziroma njene zahteve prilagajati svojim željam. To mi zdaj počnemo. Ne? In to se na dolgi rok vidi, da ni pravilno.